Howdy. To je po tradicionalno ameriško pozdravljeni. Danes se nahajamo pri kavarni pri kulturni pipci in videli bomo ameriško klasiko. Na ogled so avtomobili, prisluhnili bomo zvokom motorjev, pojedli bomo kakšen burger in poslušali rock and roll. Hvala, da ste si ogledali novo, sicer malo krajšo oddajo Dogodki pri nas. Bili smo pri kulturni pipci, o njej lahko izveste več v oddaji, ki smo jo posnela lani poleti. Do naslednjič, naročite se na naš YouTube kanal in se vidimo. Goodbye!